Ženski nogomet se na vseh področjih približuje organiziranosti, ki pritiče moškemu. Pridobiva na popularnosti in prepoznavnosti, eden od srednjih prihodnih ciljev je še večja množičnost. Nogometna zveza Slovenije nadgrajuje dobro zastavljene temelje s široko paleto projektov, eden pomembnejših je izobraževanje. Radi bi dosegli, da je ženski nogomet sprejet v naši družbi kot nekaj samoumevnega, torej da so dekleta in fanti enakovredni na igrišču. Mislim, da nam gre tukaj zelo dobro. Iščejo se projekti, iščejo se smeri, kaj še napraviti na področju tega nogometa, da bomo še to še na nekje višji nivo vse skupaj dvignili. Pomembno je, da informacije krožijo, torej da nismo, da trenerji dobijo informacije, potem pa je odvisno od samih klubov. In eno od srednjih sporočil seminarja je bilo pravi iskanje in usklajevanje vseh možnih načinov, kako k nogometu pritegniti mlada dekleta, za katera je v mlajših kategorijah prostor tudi v mešanih ekipah. Najbolj pomembno je, da mlada dekleta uživajo v nogometu, ker to je edini način, da v njem ostanejo. Torej, tekmovalnosti ni v teh najmlajših kategorijah, ampak je v spredju zabava, druženje. Ženski nogomet postaja zaokrožena celota tudi vse večjim angažiranjem strokovnega kadra iz njihovih vrst oziroma z uspešnim sodelovanjem obeh spolov. Pri dekletih je lažje, če vidijo punce dekleta, da je trenerka ženska, ne, da se tudi lažje odločajo za delo žensko nogometo. Predvsem menim, da je potrebno imeti občutek za to, vendar nimam težav, z velikim veseljem in vnemo delam z puncami in imam z njimi zelo korekten odnos. Selektor Rop je predstavil model igre naše članske reprezentance. V praktičnem delu seminarja pa so si udeleženci ogledali turnir, na katerem je bil predstavljen pilotski projekt igre 9x9. Druženje torej s pogledom uprtim v prihodnost, tudi na področju organiziranosti. Sigurno se bi predvsem zaželel to, da nam uspe ta projekt nastavitve piramide vseh mlajših selekcij v vseh teh klubih, ne, da nam bi uspelo poleg prve zagotoviti tudi drugo ligo. Vse bolj odločni so tudi koraki na mednarodno prizorišče. Naši obe dekliški reprezentanci, tako kadetska in mladinska, so se uvrstili v elitni krog kvalifikacij za evropsko prvenstvo. Kadetska reprezentanca je osvojila odlično 10. mesto v Evropi v letošnjem letu. Nogometna zveza Slovenije je zastavila smernice za nadaljni razvoj ženskega in dekliškega nogometa za prihodnja 3 leta. Ob vseh pomembnih poudarkih je eden izmed njih tudi poskusno licenciranje ženskih klubov.